In tudi dobrodelno humanitarno akcijo, ki poteka ob tem Relijo, bodo predstavili Tomaž Kavčič, aktualni državni prvak. V Relijo je tudi organizator te dirke, Tine Kek, vodja organizacijskega odbora 6. mobitelja Relija Maribor in čisto desno Tomaž Zabiršek, vodja in tudi idejni vodja dobrodelne akcije, ki bomo potem tudi predstavili. Včeraj bi prosil Tineta Keka, če lahko predstavi osnovne podatke o dirki, kje, kaj bo potekalo in tudi do vse, koliko do sada se je že prijavilo, Poštejo zraven slovenskega državnega prvenstva, še za hrvaško državno prvenstvo, pokal Metropa, ki je pokal ter CS, centralna evropska cona. Veseli me, da vam lahko že v tem primeru tudi povem, da imamo na štart prijavljenih 99 posad. 99 posad iz 7 držav. Od tega je dobri polovica Slovencev, ostalo so tujci Hrvati, Italijani, Avstrijci, Nemci, Čehi in Mađari. Letošnji reli, kot je napisano, bo potekal petek soboto, je samo izpostavim, v petek zvečer osebno povabilo vsem na ogled hitrostne preizkušnje Koroški most, dejansko en avtomobilistični spektakel v centru mesta, ki je dostopen širšim množicam, tudi tisti, ki ne obiskujejo malo bolj odročnih in alternativnih tras, ljudje na zaledju Maribora, pa Slovenske Gorice. Drugi dan pa seveda hitrostne preizkušnje, okolice Maribora, Mlinski hrib, Dačnik, Svečina in posebnost našega Relija. Druga je preizkušnja v sosednji Avstriji. Do soboto je res samo kratko izpostavilo hitrostno preizkušnjo Dačnik, kjer nam konfiguracija ceste mogoča en zelo zanimiv skup. Da ne bi preveč o tem, pa seveda vse vabim, da se bomo gledali še spet, da smo nekaj so tudi skupi in točke predstavljali. Hvala prvo mesto, če ne bom izskočil po kakve drevese. Jaz se seveda, tako vsako leto, od tega leta, ko se bolj veselim in naše domače dirke, razen tega, da organiziramo, se mi zdi, da pač ljudje, ki pride in pojede od našo dirko, vseeno mogoče malo bolj zavedeti, da vidijo, da znajo spesno. Skrivnosti, kar se tiče tras, ni, ker je trasa praktično identična lanski. Generalno dole so nami prišli cilje, sem iz toga vozil vse trase, že tudi s dirkalnim avtomobilom, kar je predvsej pomembno pri iskanju pač največje hitrosti možne. Glede na to, da je močna konkurenca, se ne bojim, da ne bo mnogo voziti polno, upam samo, da bi ne bo šlo prek limita, kar bo verjetno vse med prvim detaljem, poleg mene potrebno naravno stisno vse dati, da bomo lahko se veselili z Marijo. Kaj se tiče konkurenta, bi mogoče izpostavilo najbolj seveda Nemca Kastnerja, večkratnega prvaka Metropa in večkratnega nemškega prvaka. Po mojem mnenju zna biti hitro tudi Pezdan, Hrvat Šaškin, pa mogoče tudi Cireček, ki nastopa s mojim legalnim avtom. Tako da mislim, da bo izjemna napeta borba tudi generalne razvrstitve, pa tudi v manjših divizijah, ker fajn je prav tako pritiska. Je reli zdravo zgodbe, ki zahteva hitrost in seveda kot govorek organizator smo pokrili pripravili tudi akcijo, ki želimo opozoriti vse navzoče in vse ostale, ki so zapisirani za ta šport, da hitrost sodi zgolj, da se bomo zaprti za varovano cesto, zato se tudi organizirajo takšne dogodke, naj tega ne počno izven tega, torej na rednih probah, ki so seveda tako zmiče Vedno večera je bilo, kakšne mesece mi je imel članek na enem uspehu, ime je Božica Prekliti, ki je ravno trpila zelo težko poškodbo in je prekovana na invalidski vozliček. Nič kriva ne dal žena pod svojo deležnjega prometu in seveda se daje zelo
zagotovila izdatni popust za nakup Škode Fabije. Zavarovalnica Maribor, ki je že zagotovila obvezno igralsko zavarovanje, so seveda mnogo manjšim sponzorjem oziroma donatorjem, ki so bolj stopni in še bodo, bomo seveda nakazali prostovoljne donacije, da bomo zbrali čim več sredstev. Kot organizator bomo seveda, oziroma smo že prvi korak na 3 dni, odrekli se bomo seveda delo štartnin, kar bo znesla tako ime 2.000 evri, to bomo točno številko bomo vredni seveda, ko bo bila zaključena, ampak kot prvo gesto smo to že naredili, na drugi strani smo pogotovili, da nam še vedno manjka nekaj denarja, zato smo prišli na idejo, da bomo v ta projekt vključili tudi gledalce. Zdaj bomo potekalo tako, da bomo zbirali prostovoljne donacije tudi gledalci in za donacije v višini vseh 5 evrov smo zagotovili, da bodo dobili donatorje v spomin na eno majico iz Relija Maribor seveda za slogan v akciji, ki se glasi vozimo strpno, rešujemo življenja. To je tudi naše sporočilo te akcije, seveda smo pripričani, da bo akcija uspela in da bodo čim več gledalcev tudi na ta način isto se seznanilo z našim ključnim ciljem, to je postaviti prostovoljno zaprto varno cesto, sicer pa spoštovati cestno pomembno, ki se v bistvu življenjski pomembno.